Dobar večer in dobrodošli v temi dneva. Ekonomisti in poznavalci zdravstvenih politik so v pogovoru, ki ga je danes pripravila Ameriška gospodarska zbornica v Sloveniji v sodelovanju z nizozemskim veleposlaništvom s pomočjo primerov iz tujine naslovili različna razumevanja zdravstvenega sistema in rešitve, kako ga ohraniti vzdržnega, dostopnega in solidarnega. Poglejmo si prispevek. Na prvem letošnjem poslovnem zajtrku Ameriške gospodarske zbornice v Sloveniji so se spraševali, kako ohraniti vzdržen, solidaren in dostopen zdravstveni sistem. V MČM-ovi komisiji se sicer zavzemajo za celostne rešitve zdravstvenega sistema, ki bi bolnika postavile v center celotne obravnave. Zelo dobro se zavedajo, da imamo v Sloveniji vrhunske strokovnjake in zelo dobro medicinsko opremo. A kljub temu se v zdravstvenem sistemu srečujemo s kar nekaj težavami. Absolutno pa potrebujemo spremembe na tem področju. Ker vemo, da reformo čakamo že dobrih 20 let in da financiranje, dostopnost vsega tega kot po današnjem delu, kot ga trenutno poznamo, ne bo zdržala naslednjih generacij, nas, ko bomo malo več starostniki, pa pravzaprav tudi današnji celotna oskrba v državi ni optimalna in to se je videlo recimo s podaljšanjem čakalnih vrst v zadnjih letih. Tudi model današnjega financiranja je neprimeren, kar smo videli ob zadnji krizi, zato je tudi na tem področju potrebno vpeljati novosti. Na to pa že dolgo časa ne opozarjajo samo zdravniki, farmacevti in gospodarstveniki, ampak tudi ekonomisti. Mislim, ne moremo ostajati v situaciji, ko se zdravje v državi sistematično zboljša samo takrat, ko imamo recesijo, ne? Ker delovne ure padejo, pa ljudje manj obolevajo zaradi tega, ker enostavno manj časa preživijo v službi. Ne? Doktor Masten je v pogovoru še izpostavil, da so analize slovenskega zdravstvenega sistema pokazale več težav. Ena od največjih pa je pomankanje denarja. Rešitev po njegovi oceni ni dvig prispevne stopnje za obvezno zdravstveno zavarovanje, temveč zakonodaja, ki bi zasebnim zavarovalnicam dala večjo vlogo in tako zmanjšala podzavarovanost prebivalstva. Zdaj, ali se bo to zgodilo, ne, glede na pač kritično situacijo, kot jo imamo, pa bi rekel, da skoraj zagotovo ne znotraj tega mandata. Kako pa na obstoječ zdravstveni sistem gledajo v slovenskih bolnišnicah? Mogoče je bilo treba kaj malega dopolniti, se je potrebno kot posod tudi držati. Če bi se držali, bi lahko ugotovili in jo poznali, seveda in pri tem uporabljali, da zadeva lahko deluje zelo dobro tudi v tem obstoječem sistemu, obstoječo zakonodajo. Zakonodaja, ki je bila sprejeta v preteklem mandatu, je bila izredno škodljiva, izredno je omejila svobodo odločanja, svobodo, ki bo zdravnik delov, nevarnost dekretov, oduzem kompetenc, zapisanje osebnih receptov, lepo vas prosim. To se pravi, to ni strokovno, to je diskriminativno na podlagi tega, koliko je zdravnik star, ne tega, kaj zna ali pa katere strokovne kompetence ima. In da je temu res tako, menijo tudi pacienti, kajti ravno oni so tisti, ki so zaradi neučinkovitega zdravstvenega sistema prikrajšani za bolj kvalitetno obravnavo in tudi oskrbo. Naša naloga ni administrativna, v sistemu, ki ga pa imamo, smo pa postali mi in tudi naše medicinske sestre, predvsem administrativni delavci. In to je tudi eden od kratkoročnih ciljev za izboljšanje zdravstva, absolutno, a ne, zdravnikom pustiti strokovno avtonomijo. In ker so se v zadnjih letih s preteklo ministrico stvari odvijale v napačno smer in se tudi sedaj te trendi nadaljujejo, je zdravnica Bregantova naš zdravstveni sistem opisala kot Titanik. Če mi ne bomo sprejeli strukturnih reform, pazite, strukturnih, ne kozmetičnih, potem se nam bo Titanik zgodil, ker se nam že dogaja. Tudi na Titaniku je na palubi še vedno igral orkester, še vedno so plesali, ko so dol spodaj, že švicali, delavci in inženirji. To pomeni, da smo mi sedaj v tej fazi. Sicer se še da rešiti ljudi, ampak če bomo predolgo čakali, še tega ne bomo več zmogli. Zdaj je z nami v studiju ekonomist dr. Igor Masten. Dobar večer. Dobar večer. Bili ste eden izmed glavnih govorcev na današnji okrogli mizi. Veliko novosti bo potrebno peljati, ste se nekako strinjali. Pa vendarle torej je glavni problem tudi financiranje slovenskega zdravstva, da je premalo denarja. Kako bi to lahko pojasnila na kratek način gledalkam in gledalcem? Ja, tako je, da pač če želimo, da bi več ljudi dobilo zdravstvene storitve,
In ne nazadnje se tudi to se pri nas manifestira v čakalnih vrstah, je vsekakor potrebno več denarja. Zdaj, tisto, kjer ne najdemo soglasja oziroma smiselne splošno sprejete rešitve v Sloveniji, je kako zagotoviti več denarja. Torej, bodi si nadaljevanje sistema financiranja, kot ga poznamo, ali uvesti sisteme, ki so bolj podobni recimo tujim praksam. V konkretnem primeru je bilo govora o nizozemskem sistemu, kjer je zdravstveni sistem na mednarodnih primerjalnih lestvicah redno uvrščen na sam vrh. In tak sistem financiranja bi zmanjšal tako imenovan problem podzavarovanosti v Sloveniji, zagotovil več denarja in seveda izboljšal tudi vzpostavil spodbude za izboljšanje pač upravljanja zdravstvenimi storitvami, torej tudi obvladovanje stroškov v Sloveniji. Doktor Masten, pravite, Slovenija je torej uvrščena nekje v sredini, pa vendarle še dokaj blizu vrha na teh primerjalnih lestvicah. Pogosto se znajde tudi pred nekaterimi velikimi svetovnimi državami, kot so ZDA. Torej, kje iskati zgled, pravite, v teh evropskih državah, kot je Nizozemska? Tako, ne, glejte, Nizozemska ima delež pač izdatkov za zdravstvo v bruto domačem proizvodu kar primerljiv, nekoliko višji, ampak kar primerljiv z slovenskim, ne, ker seveda v njihovih izdatkih so šteti tudi izdatki za dolgotrajno oskrbo, kar pri nas ni pač primer, kar pomeni, da lahko z relativno pač predvsem z delovanjem na segmentu izboljšanja upravljanja stroški, izboljšanje organizacije, povečevanje spodbud za izvajalcem finančnih zdravstvenih storitev k boljšemu upravljanju z letemi ter za ponudbo dodatnih zavarovanj na zdravstvenem segmentu lahko približamo naš sistem nizozemskemu. Predvsem zaradi tega, ker je zasnova našega zdravstvenega sistema, kar se financiranja tiče, jo lahko relativno hitro z relativno učinkovito reformo približamo nizozemskemu. Gospod Masten, takole vas bom zdaj vprašal, kot rečeno, slovenski zdravstveni sistem torej ni tako dober kot je nizozemski. Nekatere države so to reševali z višanjem prispevka osnovnega zdravstvenega zavarovanja. Vi ste nasprotnik tega, če pa razumem. Tako, ne. Glejte, samo če se povišajo prispevki, bo prišlo več denarja v blagajno, to je rekel, trivialna ugotovitev, ne. Se pa v delovanju sistema nič kaj dosti ne bo spremenilo. Ne. Tako da na Nizozemskem pač poznajo sistem, ko plačniki, torej zavarovalnice, ne, delujejo v službi svojih potrošnikov, strank, to so zavarovanci, ter se neposredno pogajajo z ponudniki zdravstvenih storitev za cene, količine in tako naprej. Ne. Skratka, uvaja se tako imenovana nadzorovana konkurenca, ne, ki pač omogoča, da se doda tisti kvalitetni, ne, preskok, ki recimo pri našemu še vedno manjka. Ne. Če že, ne vem, hočete primerjavo, ne, po marsikaterem elementu ali pa indikatorju kvalitete, ne, oskrbe bolnikov, naš sistem ne zaostaja kaj bistveno. Ne. Recimo tam, kjer pa najdemo veliko razliko v primerjavi z Nizozemsko, so recimo čakalne vrste. Torej, problem pri nas ni toliko, da nekdo, ko že enkrat pride do obravnave, dobi slabo storitev. Problem je, da do te obravnave zelo težko pride. Ja, omenjali ste čakalne vrste, je res problem financiranja ali korupcija v zdravstvu? Ja, vsekakor je del pač financiranja, ne, z več denarja se lahko zagotovi večji obseg storitev. Tisto, kar pa poskušam danes poudariti, je, ne, da z spremembo sistema vzpodbud, torej kdo plača za zdravstvene storitve, se tudi zmanjšajo vzpodbude oziroma spremenijo vzpodbude za korupcijo. Bolj ozaveščeno plačevanje za te storitve bi seveda tudi vneslo drugačen sistem kontrole nad potencialnimi zlorabami. Zakaj točno je dobro, da bi dali večjo vlogo zasebnim zdravstvenim zavarovalnicam? Zaradi tega, ker se ne smemo slepiti, da je pač izvajanje zdravstvenih storitev gospodarska dejavnost.
da je v njem lahko konkurenca deluje. Ne? In sistem financiranja je tisti, ki vzpodbuja učinkovito delovanje konkurence. In podatki, ki smo jih tudi s kolegi v študijah analizirali, so pokazali, da tudi v Sloveniji učinkovita konkurenca lahko deluje. Seveda, ne? Se je potrebno zavedati, da govorimo o uravnavanju konkurence. Torej, potrebna je seveda ustrezna kontrola, da ne prihaja do zlorab, da ne prihaja do monopolnega postavljanja cen in tako naprej. Ampak vse to niso dovolj prepričljivi razlogi, da ne bi koncepta konkurence o njem vsaj zelo resno razmislili. Morda samo še tole. Slovenci plačujemo v zdravstveno blagajno, pa vendarle se zdi, kot da za to, kar plačujemo, ne dobimo nazaj uslug, vsaj ne v pravem času. Nekateri v čakalnih vrstah dobesedno umrejo. Kako recimo ekonomisti gledate na ta problem? Ja, to problematiko se večkrat, se pravi, na dva načina jih lahko pogledamo. Ne? Zdaj, če nekdo ne pride pravočasno do oskrbe, to lahko govorimo pač o čisto humanitarnih stroških in problemih, ti so na prvem mestu. Na drugi strani zaradi tega trpi gospodarstvo, ne? Ker obolela ali nezdrava delovna sila seveda je tudi manj učinkovita delovna sila, ne? Oziroma zaposlenci. Ne? In na koncu pač je še to, ne, da lahko merimo en del tega problema tudi pri izplačilih neposredno iz žepa. A ne? In recimo Slovenija je ena država, kjer na prebivalca dajemo za zdravstvene storitve neposredno iz žepa, torej brez zavarovanja več kot naprimer na Nizozemskem, ki je neprimerno bolj bogata država. Kakšne zaključke ste potegnili po nocojšnji okrogli mizi, kako bi lahko recimo vaše rešitve priporočili zdaj državi? Ja, priporočili bi jih kar tako, ne, da seveda, gledajte, tu v Sloveniji je en kup strokovnjakov različnih nazorskih pač opredelitev, ne, ki imajo ogromno znanja in mislim, da so sposobni pripraviti en kompromisen predlog. Ne. Je pa res, da to, kar opažam in ta kompromisen predlog vsekakor bi moral biti v smeri, da se poleg uvedbe sodobnih sistemov kontrole kvalitete in upravljanja v zdravstvenem sistemu tudi pač omogoči dodatne možnosti zavarovanja. Te lahko zagotavljajo seveda tudi zasebne zavarovalnice. Zdaj, realističnost, ne, ali se bo to zgodilo, je tako dvomim, a ne, zato ker tako kot spremljam od strani to diskusijo v preteklih letih, gre predvsem v nasprotno smer. Dr. Masten, najlepša hvala za obisk v našem studiju in vaša pojasnila. Hvala vam za vabilo. Po oglasih pa o seji Komisije za nadzor javnih financ. Naš gost bo Zvonko Črnač. Ostanite z nami. Ponovno pozdravljeni v temi dneva. Komisija Državnega zbora za nadzor javnih financ je danes kot zainteresirano delovno telo seznanila s predlogom rebalansa letošnjega državnega proračuna, ki ga bo Državni zbor predvidoma potrdil v začetku meseca marca. V komisiji imajo večino poslanci opozicijskih strank, ki so spraševali, kaj bodo od povečanja porabe imeli državljani. Kot kaže, ne prav veliko. Poglejmo si prispevek. Na peti nujni seji se je sešla Komisija za nadzor javnih financ. Poslanci so se seznanili s predlogom rebalansa proračuna za leto 2019, ki ga je predlagalo Ministrstvo za finance. Generalna direktorica direktorata za proračun pri Ministrstvu za finance Saša Jazbec je najprej predstavila, koliko bodo znašali odhodki in dohodki v novem predlogu proračuna. Za leto 2019 načrtovali prihodke v skupni višini 10 milijard 354 milijonov evrov. Zgornja meja izdatkov bila določena z odlokom o spremembah odloka v okviru za pripravo proračunov sektorja države za leto 2019. To je 10 milijard 160 milijonov. In ko odštejemo načrtovane odhodke od načrtovanih prihodkov, načrtujemo proračunski presežek v višini 193,6
milijona evrov. Nekaj manj kot 200 milijonov bo torej ostalo v državni blagajni, a to niti ni tako velik uspeh, če vemo, da se je proračun podražil za kar 700 milijonov evrov. Večinoma zaradi piškotkov, ki jih je Šarčeva vlada podarila javnemu sektorju. To pa tudi najbolj moti Tomaža Vesela, predsednika računskega sodišča. Zaradi dviga plač javnih uslužbencem bodo nekateri zaposleni na računskem sodišču dobivali višje plače kot funkcionari. O kakšnih nesorazmerjih govorim, namreč uvrstitev javnih uslužbencev v 57. plačni razred z vsemi možnimi dodatki in tako naprej razlike med plačami funkcionarjev je v praksi povzročila, da imamo v temle trenutku oziroma bomo imeli 14 uslužbencev na računskem sodišču, ki imajo više plače od vrhovnih državnih revizorjev, kar pomeni, da imamo izrazito nesorazmerja, ki jih na dolgi rok seveda ne bomo mogoče blažiti samo s toplim stiskom rok. Zvonko Črnač pa je opozoril, da je večji problem dviga plač v javnem sektorju v resnici podražitev storitev. Država očitno ne da dovolj denarja javnim ustanovam, te pa valijo stroške na uporabnike. In kaj je še posledica tega dviga? Ker očitno kljub s tem dobrim obetom proračunski viri ne zadostujejo, smo priča dražitvam vrtcev, dražitvam domov za ostarele, povečanju premij za prostovoljno zdravstveno zavarovanje in tako naprej. Skratka, ljudem povečujemo obremenitve. Poslanec SDS je opozoril tudi na diskrepance in nekonsistentnosti v govorjenju ministra za finance Bertonclja. Najprej je govoril, da rebalans ne bo potreben, zdaj se pogovarjamo o rebalansu. Ta laž pa ni edina, ki je prišla iz ministrovih ust. Kaj bo zdaj obveljalo? Napoved ministra za finance, da se bodo obremenitve plač v letošnjem letu znižale, se pravi, da bodo nižji prispevki za zdravstveno zavarovanje, ali napoved ministra za finance, ki govori, da bo prispevke za obvezno zdravstveno zavarovanje povišal, ne glede na to, ali bo prostovoljno ukinjeno ali ne. Kar pa najbolj žalosti je odsotnost ukrepov, ki bi jih čutili običajni ljudje. Razen dviga plač v javnem sektorju, ugodne finančne klime ne bodo občutili ne upokojenci, ne mladi, ne iskalci zaposlitve. Kaj bo imel en, ne vem, poprečen upokojenc s 500 evri pokojnine od teh ugodnih razmer? Kaj bo imel? Bo imel višjo pokojnino za 29 evrov na mesec. Jaz tega ne vidim. Bo imel lažjo dostopnost do zdravstvenih storitev, ker jo v največji meri tudi potrebuje. Ne vidim tega. Povečujejo se tudi sredstva za izobraževanje, kar naj bi ta proračun napravilo za razvojnega, čeprav se skoraj vse postavke dvigujejo izključno na sociali. A kaj nam pomaga več denarja v šolstvu, če izobraženi mladi bežijo iz države? In za izobraževanje in šport bomo dali za 103 milijone več. Super. Odlično. Kaj bomo pa naredili, da ne bo 8 tisoč ljudi, diplomantov, šlo vsako leto ven iz te države? Kakšno perspektivo jim bomo pa dali? Če bo več mladih ostalo v Sloveniji, potem bo ta proračun učinkovit, ekonomsko upravičen, če želite. Če bo zaradi tega šlo še več ljudi v tujino in jih nikoli ne bodo prišli nazaj, da bi ustvarjali dodano vrednost v Sloveniji, je ta famozna dodana vrednost, kaj naj bi to pomenil, seveda, potem niste naredili tukaj nič s tem proračunom. Komisija za nadzor javnih financ je s predlogom rebalansa proračuna seznanila, amandmaje opozicije pa lahko pričakujemo na seji odbora za finance, ko se bo potrjeval predlog rebalansa proračuna. Z nami v studiju je zdaj poslanec Slovenske demokratske stranke in član Komisije za nadzor javnih financ Zvonko Črnač. Dobro večer. Lep pozdrav tudi vam in vsem gledalkam in gledalcem. Gospod Črnač, pravite, živimo v času debelih krav, ampak ljudje od tega nimajo prav veliko. Ja, na prvi pogled so te številke proračuna za 2019 zelo ugodne, z vidika zagotavljanja sredstev po posameznih programih, vendar na drugi strani ti učinki se v veliki meri ne kažejo pri ljudeh, ravno nasprotno. Sam en del segmenta, en del zaposlenih, predvsem zaposlenih v javnem sektorju, bodo imeli od tega rebalansa nekaj več, žal pa številni drugi manj, ker se dražijo storitve, zato da se ta sredstva za više plače lahko zagotavljajo, se dražijo domovi za ostarele, dražijo se vrtci in tako naprej. Pravite, da nekateri v javni upravi vendarle bodo imeli več, pa bodo imeli res, videli smo
davčni svetovalci, kot je recimo magister Ivan Simica, opozarjali, da pravzaprav prav več ne bodo imeli, saj bodo na račun povišanja plač izgubili nekatere socialne transferje zaradi višje davčne obremenitve. Ja, v tem primeru, o katerem vi govorite, gre za dvig te minimalne plače za 29 evrov, ki je bil izpeljan na nekoliko nesrečen način na predlog Levice in celotne koalicije, namesto da bi se znižale davčne obremenitve, kar je bilo predlagano strani opozicije, se je pač ta postavka povišala, kar pomeni, da bodo ljudje padli v više davčne razrede in zaradi tega več plačevali, bili deležni manj in ostalih ugodnosti za doplačila in tako naprej. V tem primeru gre pa za višja plačila javnemu sektorju, javnim uslužbencem, ki so bila izpogajana v lanskem letu. Gre za cirka 300 milijonov evrov na letni ravni in ta znesek je znaten in bo sledil tudi v vseh prihodnih letih, ko proračunske razmere ne bodo tako ugodne, na kar nas tudi opozarja fiskalni svet, ne nazadnje, tudi Evropa, ki ugotavlja, da bi v teh razmerah moral biti razkorak ne v višini 190 milijonov evrov, kot je zdaj načrtovano, ampak nekje na nivoju 600 milijonov evrov razlike plus minus. Gospod Črnač, na seji ste se izrazili zelo slikovito, ko si je sonce, se je potrebno pripraviti na dež, kako? Ja, zdaj so razmere ugodne za to, da se na eni strani spremejo dolgoročni ukrepi preko razbremenitev gospodarstva, preko možnosti, ki zagotavlja povečano gospodarsko aktivnost tudi takrat, ko razmere ne bodo tako ugodne, kot so danes. In na drugi strani so razmere, da bi lahko nekaj od tega tudi konkretno ljudje imeli. Glejte, lani smo predlagali, da se nekaj teh sredstev, ker gre za ugodne okoliščine, nameni recimo upokojencem. Vemo, da tisti z najnižjimi pokojninami zelo težko živijo, posebno v zimskih mesecih, ko naraščajo stroški predvsem za ogrevanje, bi bil nek prispevek v višini 500 evrov pri najnižji pokojnini v obliki neke božičnice dobrodošel. To ni bilo sprejeto, češ da ni denarja. Govorili smo pa o 150 milijonih. Nekaj tedno kasneje pa se je našlo 900 milijonov za porazdelitev po posameznih programih, za katere jaz ne verjamem, da bodo vsi najbolj optimalno porabljeni. Tako da ljudje konkretno, ne da ne bodo imeli nič, bojim se, da država skozi te ukrepe, ki so bili sprejeti zadnje tedne, postaja dražja in bodo storitve plačevali še dražje, položnice bodo više, ne nazadnje pogledajte v glavnem mestu, kaj se dogaja, namesto da bi se javni prevoz cenil, se draži, storitve se slabšajo, manj bo teh važen in tako naprej. Tako da vsi ti ukrepi, tako te levičarske vlade, ki nam sedaj vlada, kot recimo mestnih oblasti v Ljubljani, vodijo približno isto politiko, ki je politika, ki ni prijazna do ljudi in do prebivalstva. No, pravijo, dokler ni gospodarske krize, je vsaka vlada priljubljena. Zdaj, kdaj bo nastopila nova gospodarska kriza, je težko napovedati, ampak vi pravite, da ste torej Slovenija iz tiste prejšnje gospodarske krize, ki je nastopila v začetku leta 2009, ni ničesar še naučila. Ja, pogledajte, če pogledamo stanje takrat, kaj se je dogajalo, mi smo takratnega premijeja Pahorja opozarjali, da v razmerah, v katerih smo bili, ne moramo povečati razkoraka med prihodki in odhodki, kar se je takrat zgodilo. Mi smo bili že v kriznih razmerah, razkorak se je pa povečal iz milijarde na 2 milijarde evrov, kar je bilo popolnoma nesprejemljivo. In zdaj smo sicer v drugačni situaciji, ampak glede na okoliščine, glede na to, da smo mi del Evrope, kjer vidimo, da se ta gospodarska aktivnost upočasnjuje, upam, da ne bomo priča scenariju, kot smo bili priča pred 10 leti, vendar ni več tako intenzivno, kot je bila v preteklih letih, bi vsak normalen gospodar v teh razmerah, kot jih imamo zdaj, sprejel ukrepe za naslednje leta. Se pravi, na eni strani zagotovil racionalno porabo javnega denarja, zagotovil sredstva za tiste potrebe, ki so potrebni in preko razbremenitev, vemo, da so naše plače s prispevki pretirano obdavčene, zagotovil dolgoročno na eni strani vzdržnost javnih financ, na drugi strani pa tudi pogoje za dolgoročno rast. Ste vi dobili občutek, da so v vladi enotni glede tega rebalansa proračuna, recimo oster je bil, da nimo tudi poslanec stranke Alenke Bratušek, nazadnje Franc Kramer, ki je izpostavil, da dvomi, da so dokumente zajeti vsi zakonski predpisi, ki državi nalagajo finančne obveznosti. Navedel je primer zakona o Triglavskem narodnem parku, kjer ni bilo namenjenega pravzaprav še nobenega evra skoraj k financiranju projektov v parkovnih lokalnih skupnostih. No, jaz mislim, da kar se poslancev vladajoče koalicije, vključno z nadkoalicijsko levico, tiče, bodo vsi ta rebalans proračuna potrdili in podprli.
Večinoma so ga tudi vsi hvalili in mu prikimavali. Bilo je nekaj zadržkov samo glede procedure samega sprejemanja, ampak glede na to, da se praktično vsem porabnikom povečujejo sredstva in da se je premier pred dnevi, moram reči, zelo ponesrečno izjavil, ko je govoril o tem, da bodo morala ministrstva delati velike napore, da bodo sploh uspela ta sredstva porabiti, ne? Ne vidim nobenih zadržkov pri tem, vidim pa problem za naprej, ne, za prihodnost, kajti nekateri stroški, ki so se letos zgodili na novo in teh ni malo, če vse skupaj seštejemo, dosegajo skoraj 500 milijonov evrov, postajajo fiksni stroški, se pravi, da se jim ne bo mogoče izogniti tudi v prihodnih letih, ne. In zaradi teh stroškov večina ljudi ne bo imela nič. Ja, do 1. marca bo še možno poslancem in poslanskim skupinam nekako vložiti dopolnila. Kaj pričakujete, kakšna dopolnila do 1. marca še? Ma, glede na dosedanje razprave iz kakšnih velikih dopolnil ne pričakujem, predvsem ne strani koalicijskih poslancev. Bomo pa videli, kaj se bo še v naslednjih dneh po predstavitvah zgodilo in glede na to, da je še čas, se lahko ustrezne spremembe predlagajo. Je pa tako, če jih bo predlagala opozicija, je zelo malo verjetno, da bodo sprejete, tudi če bi bile za ljudi in za državo dobre. Pa boste kaj predlagali? To se bomo pa odločili pred obravnavo na matičnem odboru. Hvala. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prišli smo do konca nocojšnje teme dneva. Na videnje in naslišanje jutri. Za danes je to vse. Hvala lepa za vašo pozornost. Lep preostanek večera in lahko noč. Thank you.